V spomin na ustanovitev Novega mesta 7. aprila v mestni občini Novo mesto praznujejo občinski praznik. Na predvečer praznika so v Jakčevem domu podelili nagrade in priznanja za leto 2021. Nagrade so prejeli Marija Rus in Andrej Gregorčič za dolgoletno delo na področju prostovoljstva ter Drago Volk za uspehe na glasbenem področju in prispevek k prepoznavnosti Novega mesta. Vsi, ki delamo v prostovoljstvu, nikdar ne prepričakuješ, da ti bo nekdo tebi nekaj, ampak verjetno pa izhaja iz lastne potrebe, morda kdaj v življenju, da je treba nekomu nekaj dati in da nekaj treba tudi v okolju, kjer živi, za seboj pustiti. No, jaz sem iz ene take družinske šole, ker je bilo to ena pomembna vrednota. Najbolj sem ponosna na to, da lahko svobodno izražam svojo prepričanje. Moram reči, da sem nekaj let vodila skupaj obe organizacije, Rdeči križ in Zveza borcev, ker sem spet želela dobro prejšnjim, starelim, nemočnim predsednikom narediti uslugo. No, kasneje sem ugotovila, da me vse eno bolj, ali ne obremenjuje, ampak notrne zapolnjuje Združenje borcev za vrednota NOB. Vloženih tukaj let dela in pol na konc dobiš takole, je res sam, če bi sam nase gledal, tu ne bi bilo, ne, ampak moraš sodelovati z ljudmi in če so ljudje zadovoljni, pol pride do tega. Na kaj sem najbolj ponosen? Da sem kljub bolezni, ki me tare že 63 let, bil dost aktiven in da sem lahko naredil nekaj tudi za druge, ne sam zase. Je pa res, da mi je pri tem veliko stala ob stran moja žena, ker me je podpirala pri teh stvarih. Drugače bi bilo težko. To je priznanje mesta, ki ga imam zelo rad, v katerem sem se rodil, v katerem sem tudi kaj naredil in vesel sem, da je tudi moje delo odmevno, pa naj bo to delo za časopise, za radijske postaje. Smo imeli slonski studio in ga imamo še, založba in tako naprej. In včasih pa kakšna stvar le odzveni, kot mora. Ne? Recimo ponosil sem na gost na Trško goro, ki ga imam. Danes smo šli označiti, katere drevje bomo lahko požagali. Včeraj sem na vrtu delal, je tudi zelo, lahko rečem, sem ponosen. Danes sem pikiral paradajze, ne, in treba bo delati in delo na vrtu, pa delo potem z vrtninami, kot sataraš in tako naprej, to me zelo veseli. Trdinovo nagrado so podelili Urošu Weinbergerju za uspehe na področju likovne umetnosti. Ja, pomen mi veliko, ker je tudi pač lokalna skupnost nekako prepoznala pač to, kar sem jaz delal tudi izven lokalne skupnosti. Nisem bil sicer tukaj prisoten, kakor druge, pa tudi v tujini. Lansko leto sem imel sicer Novo mesto razstavo, imamo na črtu še eno veliko retrospektivno 2025, to se ko mi čakam, da se to začne akcija v tem smislu. V bistvu sem začel z elektro srednjo šolo. Potem na akademijo, ker je v bistvu zelo težko bilo v tistem času prijeti gor. Potem pa še iz akademije nekako izstopati. Sem dobil tudi Prešernovo nagrado za študentsko delo. In potem še mednarodno. Tako da ja, veliko teh stopničk je bilo. Nekako na vso to delo sem ponosen, pa to, no, da je tudi nekako javnost to prepoznala. Grb mestne občine pa si je prislužil Franci Koncilija za uspehe na ljubiteljskem, kulturnem in družbenem področju. Na to priznanje moram priznati, da sem ponosen. Zato še posebej na dva segmenta, torej na pobudo za ustanovitev univerze v Novem mestu in pa seveda za ustanovitev treh novih škofij v Sloveniji. Oboje, moram reči, ni bilo enostavno, veliko truda je bilo potrebno, da so stvari zaživele in danes sem vesel in današnje priznanje je nekakšna krona vsem tem prizadevanjem, poleg ostalih, ki jih je bilo še tudi precej. To so torej letošnji nagrajenci, ki jih je med prispelimi vlogami izbrala komisija. Torej, kot vsako leto seveda je komisija objavila razpis v decembru že, na to smo se v januarju sestali. No, vlog je bo kar precej, tako da vedno je pri takih zadevih potrebna neka
rahločutnost pa dejanska realna ocena, ker seveda izbrati moramo med dobrimi najboljše. Jaz sem zelo vesel, da je komisija vse te predloge podprla enotno, se pravi z vsemi glasovi za. Gledali smo pa seveda tudi to, da je nagrajena tako ljubiteljska kultura, umetnost v pravem pomenu besede, prostovoljstvo, pa veliko tudi te dobrodelne zadeve, tako da mislim, da smo izbrali prave ljudi, ki so v Novem mestu res naredili neki velizga, da je naše mesto še bolj prepoznavno. Mislim, da smo spet dobili en odličen izbor različnih posameznikov, ki pa seveda vsak zase izkazujejo neko posebno zgodbo, zgodbo, ki opeta tako našo skupnost kot v širši slovenski mednarodni prostor. Letos morda bolj izstopa področje humanitarnega dela in pa kulturno-umetniškega ustvarjanja, pa vendar na koncu, če smo, lahko rečemo, da je kultura tisto, kar nas vse skupaj dela tudi kot skupnost, zato je kultura tisto, kar moramo seveda gojiti tudi v naši sredini in vesel sem, no, teh letošnjih nagrajenk in nagrajencov in verjamem, da tudi na ta način, da se ponovno stvari normalizirajo in da se kot družba ponovno sestavljamo, da prihaja nek kanček optimizma tudi v naše kraje. Ob tej priložnosti so na glavnem trgu razstavili panoje, na katerih so predstavljeni dosežki občinskih nagrajencev. Na predvečer občinskega praznika mestne občine Novo mesto je športna dvorana Marof po dolgem času znova pokala po šivih. Razlog? Tradicionalni koncert odličnega simfoničnega orkestra glasbene šole Marjana Kozine pod taktirko dirigenta Mira Sajeta. 90-članski simfonični orkester s posebno gostjo je še enkrat več navdušil številne obiskovalce. Vrhunska. In jaz ne morem verjeti, kako je ta publika željna glasbe, željna tega koncerta simfoniko. Oni so vrhunski, publika čudovita in to je enostavno tak. Zgodba je popolna, ne? In z veseljem, res veseljem sem danes nastopala tu. Noro, to smo vsi čakali, samo vprašanje časa je bilo, kdaj se bo vse skupaj začelo in zdaj smo res zaštartali na polno in jaz upam, da se to ne bo končalo. Ne? Že takrat, ko smo imeli vaje, smo se začutili in smo veli, da bo nastalo iz tega res nekaj krasnega. Čudovit odziv, čudovita publika, res sem ponosen na seveda naše simfonike, na profesorje, dirigenta, na publiko. Tako bom rekel, sezona je bila dokaj težka, ker nismo vedeli, kako bo. Predvsem sami veste, da so se šole zapirale, nekaj časa sploh nismo smeli vaditi. Potem, ko smo lahko začeli vaditi, smo samo sekcijsko delali, se pravi ne skupinsko. Vmes smo mogli zopet prekiniti, kot veste, za čas kulturnega praznika 7. februar ni bilo dovoljeno ne izvajati, ni česar. Potem smo se z mestno občino Novo mesto krasno dogovorili, da bi pa prestavili na občinski praznik. Tako da nam je uspelo, ampak kot sem rekel, sezona je bila kar težka, kar se tiče priprav, s prekinitvami, vete, da je to težko vzdrževati program, sploh kot sem prej omenil, pač te sekcijske vaje, ker orkester rabi skupno igro, ampak nam je uspelo. Tako solistka kot orkester sta se predstavila zelo raznolikim programom. V bistvu kar malo mešano, mislim, pravzaprav svojo skladbo, kaj je to življenje. Potem sem zaplavala malo v muzikal vode, kjer mogoče nisem tako blizu, oziroma nisem blizu temu, ampak sem si štela kot en velik izziv. Seveda pa potem krasna popevka Zelena leta, ki pa je kar mi bila pisana na kožo, bom rekla. Kot vsako leto se trudimo predstaviti, bom rekel, zahteven program, kvaliteten program, klasičen program, pa seveda tudi malo manj klasičen, filmska glasba, popularna. No, letos smo imeli v gostah čudovito pevko Evo Boto, zapela je tri skladbe, potem seveda nekaj klasičnega, tako kot sem povedal, da je pa za široko publiko, kot ste videli, preko 1000 ljudi vsako leto pride in res moramo skrbeti, da je publika zadovoljna in seveda, da je tudi program zanimiv, kar je najbolj pomembno. Glede na to, da je to njihov najpomembnejši dogodek v šolskem letu, so temu primerne dolge tudi priprave nanj. Ja, mi tak dogodek začnemo planirati v bistvu že pred začetkom šolskega leta, maja, junija, pripravimo, načrtujemo program. Čez poletje se potem to nekako dozoreva, kaj bi bilo, kdo bi bil solist, pač kaj bomo sposobni zaigrati, ker je tudi težavna sestopna. Ne moramo zaigrati vse, kar bi želeli. Septembra pa začnemo na polno in potem priprave za kulturni praznik, no leto zaradi korone pač občinski praznik. Njihov orkester je zmes izkušen in razigrane mladosti, vsem pa je skupno to, da so odlični v tem, kar počnejo.
V bistvu nastopajo vsi, seveda naši zdajšnji učenci, pa tudi nekdani učenci, to je, bom rekel, tudi čar tega orkestra, ker jih ne držimo na silo, to je, bom rekel, amaterski orkester, kljub temu pa, kot veste, presega šolske normative, sposoben je zaigrati zelo zahtevno literaturo, tako da seveda profesori, ki noč sodelujejo, so stebri orkestra, 14 je noter, približno 90 članov orkestra, kot sem rekel, zdajšnji učenci, nekdani, dijaki, študentje, pa tudi tisti, ki so nekoč hodili v glasbeno šolo in z veseljem igramo in jaz sem presrečen, ko vidim, da prihajajo na vaje, da z veseljem igrajo, brez neke prisile, brez nekega, kot sem rekel, res z entuziazmom in z veseljem. Tradicionalni koncert simfonikov je sicer vsako leto na sporedu na predvečer kulturnega praznika. Zaradi znanih razmer so ga tokrat v dogovoru z mestno občino prestavili na predvečer občinskega praznika. Jaz sem vesel, da Novo mesto res tako diha s svojimi kulturnimi ustvarjalci. Na simfonični orkester je resnično fenomen in mislim, da je prav, da tudi dobijo ta odziv publike. Publika je bila fenomenalna, orkester je bil fenomenalen in mislim, da smo po dveh letih vsi izjemno uživali. Tudi to je praznovanje in praznovati na tak način je lepo in Novo mesto si to zasluži. Mislim, da Novo mesto kaže na vseh področjih neko dinamiko, neko svežino, neko mladost in znamo praznovati, znamo pa tudi trdo in konkretno delati in to je nekaj, kar nas dela uspešno. Stoječe ovacije in zelo dolg aplavz, zaradi katerih so simfoniki zaigrali dve dodatni pesmi, pa so bili največja nagrada za vse, ki so v ta dogodek vložili toliko truda in dela. V sklopu občinskega praznika je potekalo tudi rudolfovanje, ki so se ga slabemu vremenu navkljub najbolj pogumni pohodniki udeležili v lepem številu. Gre za pohodniško, kolesarsko in kulturno prireditev, ki poteka po mejah nekdanjega mestnega pomerja Rudolfsferta. Z namenom, da se ta pot še bolj oživi, da je še več planincev poteka na njej, moramo se pa pohvaliti, da je ta pot zelo skrbno urejena, markirana in da je sedaj v teh časih korone bila zelo, zelo veliko obiskana. Celotna trasa je dolga kar 40 kilometrov. Organizatorji iz pohodniškega društva Novo mesto pa so poskrbeli za mednarodno udeležbo pohoda. Na ovu akciju rudolfovanja smo prisutni od prve akcije koja je bila do dan danas. Nijednu nismo preskočili koje su oni organizovali. Šta nam je bio moto da dolazimo? Mi sa Slovencima odlazimo na Slovenačke gore, a oni dolaze kod nas na planine u Srbiji. Ovo nam je četvrti puta da dolazimo na rudolfovanje, uzvratna posjeta. Vaši planari su bili kod nas, mi dolazimo ovdje. Važno je da se družimo, da hodamo po planinama i da smo zdravi, najvažniji. To je bilo sicer že sedmo rudolfovanje. Večina pohodnikov se je udeležila dela pohoda od Krteljevega do Prečne, dolgega 13 kilometrov. Ta del je zelo lep, ker ni veliko asfalta oziroma skoraj nič, tako da je res lep sprehod, primeren za vse starostne skupine. Pohodniško društvo je sicer dejavno vse leto, rudolfovanje pa je eden njihovih glavnih projektov. Društvo Bobr, okoljsko gibanje Dolenjska v sodelovanju z mestno občino Novo mesto že 8 let pripravlja alternativne večere, ki so namenjeni ozaveščanju prebivalstva. Brezplačna predavanja potekajo v knjižnici Mirana Jarca. Danes gostimo za nas zelo cenjenega in eminentnega gosta, bi rekel svobodnjaka, naravovarstvenika, pisca številnih knjig Antona Komata, ker je z patrom Karlom Gržanom pred kratkim izdal novo knjigo, ki je zelo aktualna, tako da, ker društvo deluje poleg področja varovanja okolja, narave in tako naprej, tudi na področju ozaveščanja prebivalstva. Smo ga povabili in on se vedno rad odzove, ker je naš, bi rekel, podporni član in seveda sodelujemo že vrsto let z njim. Alternativni večeri so vedno dobro obiskani in nič drugače ni bilo na predavanju Komata. Sedežev v Trdinovi čitalnici je bilo namreč premalo za vse, ki jih je zanimala knjiga Resnica vas bo osvobodila.
s patrom Karom Gržanom prijateljujeva vsaj 15 let. Tudi sem imela skupno predstavitev v Cankarjevem domu na knjižnem sejmu moje knjige, ki je bila ravno posvečena samo skrbi s hrano. Tok let prej že, ne. Politika ima malo daljši refleks, preden kapira, da je nekaj potrebno. Ne. To zdaj vsi politiki govorijo samo o skrbi. No, takrat sem predstavila mojo knjigo, ki je imela naslov Zemlja, voda, seme, torej trije temelji prehranske varnosti in suverenosti naroda. No in takrat sodelujejo zelo tesno, to je v bistvu, to sta dve knjigi, namesto da bi vsak svojo izdal, smo dve knjigi dala skupaj in je to išlo v eni knjigi. Torej dve vsebini, komplementarni, vsak je na svojski način opisal to temo, to izkušnjo COVID-a, no in pač knjiga zdaj pred bralci. Kot pravi Komat, je bila cenzura, še posebej v znanosti, tista, ki ga je spodbudila k pisanju knjige. Znanost je bila vedno polje, kjer so se rojevale drzne nove ideje, nove hipoteze, teze, kjer so se znanstveniki med sabo polemizirali in tako naprej. In to je bil motiv za napredek. Ne. Brez teh polemik, teh kresan mnen, znanost nikoli ne bi napredvala. Zdaj smo pa kar nekrat padli v neko dogmo, ne, torej to ni več znanost, ima značaj neke religije in tudi vsi te so tako nastopali pred mediji, ne, kot da so neki pridigari neke nove religije, brezprizivno, torej brez vsake razprave, ne, prostor je bil popolnoma zaprt. No, to je mi dalo misli, da imamo opravka resnično ne s teorijo zarote, ampak z nekim programom, ki je voden od zunaj. In glede na to, da so ti vsi evropski voditelji delovali organizirano, sinhrono, prav po datumih, kot da so na daljinca vodeni, sem se točno videl, da je zadeva vodena iz tega centra. Ta center smo prepoznali kot z imenom Davos, ne, to je sedež Svetovnega ekonomskega foruma. Tukaj to je ta jedro, s tem upravam oligarhije, dobro se na te milijarderske drhali, ki je izgubila obraz človečnosti. Po njegovem mnenju njihov motiv ni denar, ampak absolutna prevlada in manipulacija s človeštvom. Jasno, pri tej koaliciji milijarderski z VEF-om se je kot glavni dialog izkazal Svetovna zdravstvena organizacija, ki je dokončno kompromitirala medicino kot stroko. Torej, medicina je danes skozi COVID histerijo postala dobesedno pajac farmacevtske industrije in mislim, da zdravniki, a pa stroka medicinska, absolutno rabi popolno podporo ljudstva, torej državljanov, da se afirmira nazaj, da se medicina nazaj postavi kot ta častivredna znanost, a pa stroka, ki služi človeštvu, ne pa da služi neki milijarderski kasti. No, tole, te dva motiva sta bila nosilna. Pač to je revolt. Ne? Tukaj sem se s patrom našla na isti točki in vsak svojega pogleda pač to knjigo napisala. Glede na dogajanje mu gradiva za še kakšno knjigo ne bo zmanjkalo. Ko bo koronska histerija, ki je bila končana s Ukrajino, tudi Ukrajina se bo končala, tako lahko pričakujemo neko novo histerizacijo. Jaz mislim, da bo šlo v smeri klimatskih sprememb, da bomo spet priče, bi rekel, histerizaciji s CO2 kot strahovitim strupenim plinom, ki ubija naravo in človeka in tako naprej. Še ena velika laž, ampak mislim, da so ljudje že spregledali in da že znajo med vrsticami brati, kaj je zadaj in da gre za neki veliki reset, kot ga je napovedoval Klaus Schwab v svojih knjigah. Torej, to se bere, se to ni imena teorija zarote. Ne. To so fanti napisali, to lahko vsak prebere, kdo zna malo anglešk. Ne. Te knjige itak niso prevedene v slovenski jezik. Pač mi to beremo. Ne. In se program izvaja potem. Ne. Torej, glavni teme so uničenje lokalne ekonomije, preživetja, v tem primeru slovenskega naroda. Vseh teh oblik samozaposlovanja, kot je družinska obrt, kot so družinska podjetja, ne, in tako naprej. In jasno preklop na oskrbo preko korporativnih verig. Rešitev vidi v prekinitvi korporativnih verig, izstopu iz potrošništva in postavitvi ekonomije preživetja na lokalni ravni. Teden cvička letos praznuje pol stoletja. Prvi dogodek, to je ocenjevanje vin, se je že odvil v Kmetijsko-gozdarskem zavodu Novo mesto. Naj povem, da je danes finale, kaj te polfinale je bilo v društvih. V vseh 32 društvih so izvedli ocenjevanja in lahko rečem, čez 4000 vzorcev je bilo na teh.
Po pravilniku lahko gredo samo vina, ki dobijo najvišje ocene, tako da cvet najboljših vin je tukaj danes. Pri 636 vzorcih, ki smo jih letos pridobili na ocenjevanje, kar je cirka 29% več kot lani. Zagotovo je največ cvičkov, 181, med katerimi je 21 kandidatov za kralja. Res, da je mogoče cvičko manj, ampak to je kriva lanskoletna pozeba. Kot drugo vino je zastopana modra frankinja, ki na Dolenjskem zelo dobro uspeva in marsikateri vinogradnik se je tudi preusmeril v te sorte. Jasno, potem so dolenjska bela vina in pa vse, tudi veliko penin smo dobili letos na naše ocenjevanje. Vsaka strokovna ekipa oziroma komisija je sestavljena iz 5 članov, tako imenovanih degustatorjev, vsi so z licenco, skratka so izobraženi za to področje. Ocenjuje se po 20-točkovni Buxbaumovi metodi, ki je že vrsto let uveljavljena v Sloveniji. Obstajajo tudi druge metode, ki so sicer še bolj zahtevne, ampak v Sloveniji nekako velja tale. Ocenjuje se videz vina, najprej pogledamo vino, sama bistrost mora ustrezati parametrom, potem vonj in na koncu tudi okus. Skratka, okus je najpomembnejši, od 20 točk velja kar 12 točk sama okus. Namen je oceniti vina jasno čim boljše glede na kakovost letnika, ki je bil. Drugi dan bomo tudi izbrali med kandidati za naziv Kralj cvička PTP. 21 kandidatov imamo. Med njimi je komisija najvišjo oceno namenila cvičku Janeza Colnarja, ki je s tem postal novi kralj cvička. Vinogradnik in vinar prihaja iz vinske kleti Colnar z Trške gore. Da smo postali kralj cvička, nam pomela nagrado za dosedanjšnje delo. Trud, katerega je vložen v to delo, v vinograde ter v negovanje tega vina. Obdelujemo nekje 60 tisoč trt na 4 različnih parcelah. Imamo pa nekje 7 različnih sort. Večinsko še vedno največ cviček, cvička nekje 2/3. Potem imamo pa še belo litrsko, navadno, dolensko belo. No to je pa roze, laški rizling, penina, kolis kot kove, 6 sort ter modra frankinja. Ocenjevanje vin je sicer uradno odprl kmetijski minister, ki je ob tem izpostavil promocijo cvička kot eno izmed pomembnih nalog. Z princeso in s kraljem cviček dela pomembne promocijske korake in tudi takšne ocenjevanja, kot je ta 50. ocenjevanje, to 50. ocenjevanje jubilejno, lahko na drugi strani pomeni še nadaljne korake k izboljšanju kvalitete tega dolenskega, slovenskega, evropskega posebneža cvička. In zato menim, da je pridelava cvička na pravi poti, da bomo lahko tudi v bodoče z veseljem govorili o tem kvalitetnem vinu in seveda tudi prepričevali slovenske in tuje potrošnike za nakup tega vina, torej za kozarček ob prijetnem druženju. Letošnji teden cvička bo v sklopu festivala cvička, nad izvedbo katerega bdi Zavod Novo mesto. Mi smo pripravili nekakšno takšno celostno vsebino, ki pokrije vse različne starostne skupine ljubiteljev vina in tudi ljubiteljev kulinarike na splošno. Naloga Zavoda Novo mesto je, da pravzaprav se šteje vse to, kar je dobrega okoli nas, tako iz turističnega kot iz kulturnega vidika, in to nekako spravimo v eno skupno veliko mestno prireditev, te rečemo letos Festival cvička. Zgodba cvička nas povezuje, je zgodba, na katero smo ponosni in seveda zaradi te zgodbe znamo tudi sodelovati od Posavja in širše Dolenjske. In letošnji že jubilejni 50. festival cvička oziroma teden cvička, ki bo v sklopu festivala cvička, je priložnost, da seveda vse skupaj dvignemo na novo raven. Današnje ocenjevanje, ki se je začelo, dokazuje, da gre še zmerem za zelo široko paleto vseh pridelovalcev, ki so združeni v več kot 20 društev vinogradnikov, in verjamem, da vsakoletno ocenjevanje tudi pomaga vsem tem vinogradnikom, da dobijo neko povratno informacijo o kakovosti pridelanega vina, in ta kakovost se seveda z leti vedno znova potrjuje in seveda gre zahvala vsem tem številnim vinogradnicam in vinogradnikom, ki vlagajo svoj čas in trud v cviček in v to našo skupno zgodbo.